Prva tekma 13. kroga prve lige je bila odigrana v Gorici, kjer je domača ekipa pričakala nogometaše Celja. Goričani po dobrem štartu nekoliko slabše nadaljujejo, Celjani pa so v prejšnjem krogu vendarle zabili gol po dolgem času in tudi tole tekmo so začeli izjemno pogubno. Podal je Ahmedi pred vrata, glavo pa je podstavil Miškić in Celjani so povedli v 7. minuti 0:1. Lep gol gostu takoj na začetku tekme in prednost Grofov v Gorici, še enkrat pa slab začetek za Novogoričane. Še nevaren poskus gostov v 26. minuti, do strela je prišel Blaž Prehovec, močno, ampak izjemno obramba Sorčana, ki je žogo uspel odbiti. Po pol ure igre še ena napaka v obrambi Gorice, poskušal je spremo nekoliko previsoko. Ob koncu prvega polčasa še izjemno lepa žoga pred vrata Kousa, a tokrat je bil Osman nekoliko prekratek. V zadnji akciji prvega polčasa pa kot za Gorico, priložnost Jogana, kotnik na pravem mestu. V drugem delu pa še boljša Gorica, to je bil začetek za Goričane, žoga pred vrata in kotnik je žogo uspel odbiti, Džuzdanović pa na koncu meril nekoliko previsoko. Priložnost za Goričane, do strela je prišel Johnson, ki je meril izjemno močno, ampak kotnik je žogo uspel odbiti v nov kot. Tudi Celjani so bili nevarni, Osman je našel Vrhovca, ki je meril močno, ampak na pravem mestu Sorčan, ki je žogo uspel odbiti. Po napaki goriške obrambe pa priložnost za sprema, ki je tokrat meril nekoliko z desne, ampak visoko čez gol. Na drugi strani si je priložnost ob koncu dvoboja pripravil Burgić, meril previsoko. In na to še sam zaključek dvoboja, to je bila dolga podaja pred vrata Sorčana, na koncu pa Škarabot tisti, ki je premagal nekoliko nespretnega in nesrečnega kotnika za izenačenje na 1:1. Goričani so tudi na prejšnjem domačem dvoboju v zaključku tekme igrali dobro in dosegli 2 gola za zmago, tokrat pa je bil tale gol dovolj za točko proti nekoliko boljšemu Celju, ki se očitno vendarle pobira na zadnjih tekmah. Tekma se je končala, Gorica Celje na koncu 1:1. Vse to smo pričakovali, vse ste videli, da kako dobra ekipa je Celje. Mi smo odigrali slab prvi počas. Posledica je bil tudi ta prejeti zadetek, ki je bil tudi iz našega, v bistvu, iz prekrška za nas. Po golu pa nismo se mogli nikakor zbrati do konca počasa, da bi imeli večjo mirnost in tudi nekako je Celje zgrešilo dve priložnosti, ker je tudi potem Sorčan branil. Drugi polčas pa je dosti boljši, ker smo pritisnili, sicer prav izrazitih priložnosti je bilo malo, ampak nekako smo se dogajali skozi pred golom gostov, tako da nekako za stranost nas je potem nagradilo to v zadnje minuti, da smo tudi mi enkrat na tak način prišli do točke, ki je zelo važna, tako da smo veseli tudi s prvim remijem v sezoni. Ja, se strinjam z vami. Že drugič smo v zadnjih 3 srečanjih prejeli v 94. minuti zadetek in žal ostali brez točk, ki jih zelo potrebujemo. Vendar žal je tako, ampak mislim, da ob takšni predstavi, kot smo jo danes pokazali, da ne rabimo skrbeti za prihodnost in mislim, da bomo v nadaljevanju prvenstva pokazali pravi obraz.